Mogoče najprej nekaj stvari na splošno, na katere smo seveda opozarjali v začetku, ko se je družinski zakonik, ko smo ga pričeli obravnavati v državnem zboru. Mi smo pogrešali, tako kot mnogi psihologi in sociologi, ki so se potem oglašali, analizo stanja, kaj se dogaja z našimi družinami, ali vodimo pravo družinsko politiko, ali je država celo sprejela nekatere ukrepe, ki so povzročili veliko povečanje zunaj zakonskih skupnosti in podobno. Teh stvari nismo naredili, kljub temu, da smo se vsi skupaj strinjali, da nov družinski zakonik potrebujemo, da je pač nek krovni zakon, ki bo modern, tudi potreben. Družinski zakonik, kot je bil sprejet, ni dober. Mi mu nasprotujemo, ker ocenjujemo, da nekatere stvari sploh ne ureja, nekatere pa ureja slabo, ali pa je v določenih delih precej nejasen oziroma tudi uporablja nekatere pojme, ki bodo povzročali probleme, težko jih bo pravno potem zagovarjati, da ne govorimo o tem, da že sedaj, ko zakonik beremo, marsikdo ali pa z različnih polov stvari različno razumemo. Seveda mora zakonik jasno določiti stvari, ne pa, da jih lahko vsak interpretira po svoje. Takrat smo opozorili tudi, da stvari, ki ne sodijo skupaj, ne moremo združiti v enem zakoniku, ker jih lahko po področnih zakonih uredimo bolje, bolj pravično, ker pač nekih stvari ne moremo poenostaviti za vse. O tem govorijo tudi pravniki, da stvari, ki so si podobne, moramo urejati na podoben način, stvari, ki so pa različne, pa urejati na različne načine. V času kampanje, pa tudi že, ko smo se pogovarjali o družinskem zakoniku v državnem zboru, je bilo velikokrat rečeno, da je zakonik pač za takrat, ko nastanejo problemi. Mi ocenjujemo, da bi zakonik v prvi vrsti moral vsebovati določbe, ukrepe, ki bi prinašali, torej, ki bi vsaj v osnovi želeli imeti za cilj srečne, zadovoljne, pozitivne družine. Družinski zakonik tak ni. Praktično se ne pogovarjamo o tem, kako bomo vzgajali torej za dobro starševstvo, kako biti dober starš, dobro oče, mati. O tem v zakoniku ne boste prebrali nič, v enem členu eno malenkost, da bomo preko izobraževalnega sistema te stvari urejali. Tri četrt zakonika pa govori o tem, kaj se zgodi, ko grejo stvari narobe. Torej, ko se ljudje razidejo, kako dodelimo otroke, kako določimo preživnino, kako delimo premoženje. To je seveda stvar, ki jo zakonik mora vsebovati, ampak v prvi vrsti pa dejansko mora vsebovati pač neko tendenco države, da želimo ustvariti čim boljše okolje za naše družine. Noben zakonik in noben dokument seveda sam po sebi ne prinese srečnih družin, ampak država je tista, ki ustvarja pogoje za take družine. Podprli smo oziroma ideja, da se del pristojnosti iz centrov za socialno delo prenese na sodišča, se nas zdi pozitivno. Vendar pa je seveda v zakoniku spet cel kup nejasnosti. V mnogih členih govori zakonik o tem, da se bo odločalo na podlagi koristi otrok. Nikjer pa ni kriterijev, kdo bo ugotavljal, kaj je v korist otroka. Celo posvoji ga lahko izjemoma, če je to v korist otroka. Tudi ena oseba, kdo bo ugotavljal, kaj je v korist otroka. Pri področju rejništva recimo zakonik določa, da gre lahko otrok v rejo za 3 leta in potem se še enkrat to podaljša za 3 leta. Predstavljajte si otroka 2 leti starega, ki ga bomo dali v rejniško družino. Tam bo 3 leta, potem še 3 leta do svojega 8. leta in takrat ga bo država dala v neko drugo družino. Če je to v korist otroka, jaz se sprašujem, no in mislim, da ni. In cel kup je še takih stvari v zakoniku, torej otrokovo korist bodo ugotavljali res sicer tudi strokovnjaki na centrih za socialno delo, vendar pa tudi uradniki in sodišča in podobno. Komisija za medicinsko etiko je se opredelila tudi do pojma družina in ocenjujejo, da že nova raba pojma družina lahko pomeni daljnosežne posledice za pravni, socialni in zasebni položaj posameznikov, odraslih in otrok in da bodo te posledice segale na številna področja in posledice tega niso predvidljive oziroma ni verjetno, da bo vse to otrokom v prid.
Zato smo mi družinski zakonik ocenili kot eksperiment. Ne vemo, kaj se bo zgodilo za marsikatero od rešitev, ki jo predvideva. In zato ocenjujemo, da bi moral biti zakonik zavrnen. V zadnjem času so tudi določena društva opozorila na pomankljivosti. Mi imamo na primer v 7. členu, kjer definiramo otroka, o tem je govoril dr. Cukjati, da je otrok do 18. leta, razen če je že prej pridobil popolno poslovno sposobnost. Kaj pa osebe, ki bodo dopolnile 18 let, pa ne bodo pridobile popolne poslovne sposobnosti? Tega ne rešujemo, tako tudi v zakoniku nikjer niso omenjeni otroci s posebnimi potrebami oziroma družine s takimi otroki. Kaj za njih pomeni, kako jih bo država varovala? Mi imamo sicer res zakon, ki to ureja, vendar pa je družinski zakonik krovni, ki bo nad vsemi temi zakoni. Zato ocenjujemo, da je to kar hud spodrsljaj, ki si ga ne bi smeli privoščiti v tako imenovani družinski ustavi. Zato pozivam, da državljanke in državljani odidejo v nedeljo na referendum in glasujejo proti zakoniku in dajo s tem priložnost, da se, ker ocenjujem, da se je kljub vsemu v času volilne kampanje in odkar je zakonik sprejet, odprlo precej tem in zelo dobrih razprav in smo se začeli pogovarjati o pravih stvareh, da bi s tem, da ga zavrnejo na referendumu, dali ponovno priložnost, da se o stvareh, o katerih bi se vsaj približno morali poenotiti, uspemo poenotiti in sprejmemo res dobro družinsko zakonodajo.